vsak tretji, starejši po 65. letu, slabše sliši. Pri tem pa več kot polovica naj ne bi sploh naslovila teh težav. Veliko traja tudi do 7 let, da ljudje ne grejo preveriti svojega sluha. Je pa potem vedno težje, tudi za možgane, da se privadijo na slušni aparat. Zanimivo je tudi to, da tretjina tudi starejših, ki pridobi slušni pripomoček, tega ne uporablja. Ko oseba počasi začne izgubljati sluh, se izolira, se umakne od družbe, od svojcev, od družine in to potem vodi v osamljenost. Se pravi, to je tak večji izziv, problem, ki bi ga izpostavil. Rešite ga pa lahko na ta način, da poiščete pomoč, se pravi, da greste do zdravnika specialista, ki vam bo ustrezno izmeril sluh, se pravi, potem greste naprej po pomoč, po slušni aparat, s katerim potem se počasi privajate in se nazaj vključite v družbo. Za starejše osamitev predstavlja eno večjih težav, s katero se soočajo. Ljudje z izgubo sluha so še posebej ranljiva skupina, ki je dostikrat prezrta. Ravno zato je Zveza gluhih in naglušnih Slovenije začela izvajati program Slišati dobro je dobro. Ja, mi smo začeli z novim programom Zveze in sicer program Slišati dobro je dobro. Smo v dnevnem centru aktivnosti za starejše na Gosposvetski cesti 4. Program je namenjen starejšim, ki imajo težave s sluhom ter tudi njihovim svojcem. Trajal bo 3 mesece, se pravi, srečevali se bomo vsak ponedeljek do konca junija. Naslavljal bo pa vse izzive in posledice, ki jih imajo osebe za izgubo sluha. Z nami bodo različni strokovnjaki, od slušnih akustikov do strokovnih delavcev zveze, psihologi, uporabniki, kar je tudi zelo pomembno, da delijo svoje izkušnje. Ta predavanja so namenjena ozaveščanju, se pravi, oseb, ki imajo izgubo sluha o njihovih pravicah, se pravi, ona sploh z vsemi ovirami, s katerimi se srečujejo. Svetujem vsem, da ki jih zanima to področje, se pravi, oziroma ki se srečuje s podobnimi težavami, da nas obiščejo, da se udeležijo naših predavanj. Povedali bomo veliko zanimivih stvari, veliko koristnih informacij, katerih mogoče tudi tisti, ki že nosite slušni aparat, še mogoče tega ne veste, tako da lepo, toplo vabljeni, da se udeležite naših predavanj. Delavnice potekajo vsak ponedeljek do konca junija v Dnevnem centru aktivnosti za starejše v Ljubljani na Gosposvetski ulici 4. Lepo vabljeni, da se nam pridružite.